Ker je že ura toliko, da imamo po pravilniku možnost občni zbor imeti tako število, kot smo tukaj, in bodo naše, torej, naši sklepi veljavni, predlagam, da začnemo. In sicer moramo najprej izvoliti predsednika občnega zbora. In jaz predlagam, da je to dr. Zoltan Jan, tudi naš častni član. Je kdo proti? Se kdo vzdrži? Potem tako mi predajam besedo kar kolegu Zoltanu. Hvala lepa. Večino gradiva je bilo objavljeno, nekaj se pa tudi prikazovalo sproti, tako da bomo lahko nemoteno napravili. Seveda to ne pomeni, da bi bila, da ni potrebna vsebinska debata. Torej, to je možno in zaželjeno in vsi ljudno vabljeni. Zdaj, da bi lahko opravljali, bi poleg sebe potrebovali še zapisnik, pripravljeni sta se žrtvovar Petra Jordan in Maruška Agreš. Dajem predlog na to razpravo. Če želi kdo nadomestno žrtvovanje, ne. Lahko imamo soglasno sprejeto, hvala lepa. Potem overovatelja zapisnika, to pa je pomembna funkcija, bi predlagali Matjaža Zapotnika in kolegico Tučovič. Je še kakšen drug predlog? To je premišljeno toliko, da se hitro sestajajo, ker se zapisniki treba uveriti, potem je veljaven. Poleg tega so tukaj tudi volitve in bomo potrebovali še to za volilno komisijo. In drugi, naslednji organ, ki ga potrebujemo, je volilna in verifikacijska komisija. Predlog je, da bi bila to, da bi bili člani Đurđa Strnoglavec, dr. Mojca Nuzdorza Šišković in profesorica Sonja Pulan. Je kakšne dopolnitve? Ernesta. Pulan. Je kakšna pripomba? Ne. Je kdo proti? Se vzdrži, ne, potem bi ta del, formalni del, bil vse zaključen, hvala lepa. Predlog dnevnega reda ste prejeli in je bil objavljen na spletnih straneh, zdaj mislim, da je tudi zbor. To so te obvezne sestavine, lahko se pa razširi. Želi kdo razširiti dnevni red, še kaj, kar bo to potrebno obravnava? Ne. Hvala lepa. Potem ugotavljam, da je dnevni red soglasno sprejet in prehajamo na drugo točko. Vsem je tudi prva točka dnevnega reda absolvirana. Druga točka obravnava predlogov za nova častna člana in pridobitnico priznanja za odlično strokovno delo. Zdaj, na upravnem odboru smo obravnavali predloge, ki so prispeli. Pojavilo se je nekaj dilem, tako da je upravni odbor, mislim, da so videli tudi poslovniku, želel, da se ti kriteriji bolj dorečejo in bolj izdelajo. To delovno telo se pripravlja neko gradivo, tako da prihodnič bomo že verjetno po nekih novih kriterijih se odločali. Zaenkrat pa so predlogi že potrjeni in predlagam predsednici, da jih da. Jaz se pravičujem, da smo imeli eno intervencijo v prvi točki. Na mest vlatke tudi so bi predlagali Zeleno Milero Blažen za obravateljico, za tisti, kako da, ki se so še nikaj zgodili. Je v redu. Se pravičujem, da ste vsi slišno še nekaj. Dobro, potem bomo to zamenjalo. Božjeli. Kdo bo podal predloge za častne člane?
predsednica. Tako je, jaz ne bom zdaj brala obrazložitev, ker mi se stvar preveč zavlekla in tako jih bomo brali zvečer. Samo povedala bi, kako je približno potekala ta izvolitev oziroma kaj smo upoštevali. Želeli smo pridobiti neko širše soglasje, tako da smo odprli razpravo v okviru upravnega odbora, da so prihajali predlogi. Predlogov je bilo več, ne? In potem smo izbirali po nekaterih merilih. Torej, vsekakor neka široka odmevnost v slovenski kulturni, strokovni, družbeni prostor. To je bil en tak kriterij, ne? In drugi kriterij je seveda bil tudi dejavno delo pri slavističnem društvu. Mislim, da je smiselno pomenjevati častna članstva tisti, ki so tudi v okviru društva kaj delali in kaj pripomogli, pač k obstoju te 78-letne organizacije oziroma združenja. No in tako smo se odločili, da tem merilom ustrezata dva kandidata, in sicer zaslužni profesor Ljubljanske univerze, bivši dekan Fakultete za družbene vede, profesor slovenskega jezika, dolgoletni in skratka naš dragi kolega, profesor dr. Tomo Korošec. To je bil naš prvi predlog. Drugi predlog je seveda šel pa nekoliko bolj v kulturno smer in prav tako je upošteval tudi delovanje v okviru slavističnega društva. Obe merili izpolnjuje dober, odličen slovenski pisatelj, bi rekli poet Šavrink in Aleksandrink, kolega Marjan Tomšič. Tega žal tukaj ni, vendar jaz predlagam, da oba častna člana tukaj potrdimo in zvečer svečano razglasimo. Prosim, kdo ima kaj proti? Se kdo zdrži? Sicer spogotavljam v oči. In tudi dali krajšo besedo, razen če jo kolega profesor Korošec želi že zdaj. Kaj ne bom podaljševal tega dopoldneva uradnega, bom to zvečer si privoščil. Prav, prav. Bomo zvečer lahko podaljšujemo, dobro je. No in še eno imenovanje smo letos pač uveljavili in sicer je to pa pripiče odličnemu strokovnjaku za odlično delo v svojem strokovnem okolju, ki tudi presega zgolj greh in tisto običajno službo, in se širi v razdajanje svojega znanja na vseh področjih. No in v tem okolju prav gotovo to zasluži profesorica Rafka Kirn, ne, tudi avtorica učbenikov in drugače tudi močno dejavna v stroki. Torej, tudi z nje zgleda, ni zdaj na tukaj, ne, ampak vse eno predlagam, da jo potrdimo oziroma da jih zdaj pove, če ima kdo kaj proti. Ker je tako bolj enostavno. Torej, ali se kdo vzdrži? Prvi občni zbor sočasno potrjuje tudi dobitnico pri posebnega strokovnega priznanja, profesorico Rafko Kirnic. Na ta način. Čestitamo vsem trem, no in druge bolj slavične čestitke pa zvečer. Tako, hvala. Ja, predsednica, priznanja študentom,
A tudi, mislim, da to tudi potrjujejo. Tudi potrjujejo. No, jaz se pa upravičujem. Zdaj pa tudi se znova manj nima. Pa če... No, vsi so gor. Aha, so, ja. Skratka, zakaj gre? Pa tudi, tudi zato, ne, da se je slavistično društvo že pred leti odločilo podeljevati najboljšim študentom z vseh slovenskih fakultet, a ne, priznanja za njihove odlične strokovne dosežke, vidne bodi si v diplomskih delih, bodi si v magisterijih ali doktoratih. Prišli sta dve imeni, dva predloga za doktorska priznanja, in sicer kolegica Tina Pečovnik-Žakelj iz ljubljanske slovenistike, in še naprej, če greš, Matjaž, prosim. Ja. Marjeta Pisk, in sicer ona je pa z Nove Gorice. No in še do diplomskih študentov je pa nekaj več. Spet z ljubljanske fakultete Maruška Agreš. Potem je z Maribora Tina Glazer. Potem je z Nove Gorice Maša Zevnik. In potem je skopra Vida Foršič. Foršič, pardon. Torej, to pa so študentke in še Petra Kavčič, pardon, ne, Petra Kavčič, ki tudi prihaja z Nove Gorice. To pa so seveda najboljše študentke in tudi njim čestitamo. Nekateri, ja, oziroma... Ona je nastopila za švedski sekciji, nekateri so bolj in tudi dobile predstavljanje. Nekaj je treba razlikovati. Dva iz vsake fakultete, najboljša, pa še posebej nastopata in imata objavo v zborniku in nastopata v študentski sekciji. Niso pa vsi hkrati tudi dobitniki priznan, ti pa so na predlog mentorjev in oddelkov posameznih fakultet. Tako da predlagam, da sprejmemo tudi sklep, da so to letošnji dobitniki študentskih priznanj slovenističnega društva. No, hvala. Ja, opravičujem, res sem raztrešena. Zvečer se je pa seveda enako podeliti kot našim častnim članom in dobitnikom priznanja. Hvala lepa, zdaj pa mislim, da smo vse našli. Hvala lepa. Torej ugotavljamo, da so sprejeti predlogi za častne člane in predlogi za podelitev nagrade na dobdiplomskem in podiplomskem študiju. Te nagrade je ustanovila Marija Borštnik v času svojega predsedovanja in najprej so bile štipendije. In prvi dobitnik take štipendije, da se vidi, kako dolgoročno je bila ženska, je Jože Tokurižič. Ampak potem je znak zmanjkov in štipendij ni bilo več in potem so se kasneje, no, do se kasneje na prelomu tisočletja oživljele, ponovno oživljele se nagrade in takrat smo potem hoteli tako spodbuditi kvalitete študij in naj eno za dodiplomski študij, eno za podiplomski študij, magistrski ali doktorski, eno pa za študij slovenščine tujih univerza. Ne? No, tu je nekako, in so bile nagrade, torej enkrat na znesek, tako ne. No, predtem je tudi ta znak zmanjkov, ne, oziroma ga ni bilo, tako da so samo priznanje, ampak mislim, da vseeno služijo svojemu namenu, svojo simbolno vrednostjo. Spremenilo in zapletlo se pa tudi tu, ker je središč, kjer se študira slovenščina, enkrat postalo celo več in zato se tam zmanjkuje pri dodiplomskem študiju, pri na tujih univerzah je pa malo težje dobiti informacije, gleda koga boli. Toliko mimo glede upojasnilo. No, tretja točka dnevnega reda je poročilo o delu slavističnega društva v zadnjih dveh letih. Predsednica, požrtvovalna in tudi uspešna. Upajmo, da se bo kaj pohvalila, ne pa po slovenski navadi, da se vse skriva, ne? In skromno. Ja. Lep pozdrav.
Zdaj boste morali malo potrpeti, malo daljši govor bo to. Boste pa potem, vam bo prizadeseno še s podrobnostmi, to se pravi, da ne bomo brali sekcijskih poročil, poročil pokrajinskih društev, pač pa bom samo jaz izpostavila nekatere pomembnejše podatke. So pa na spletni. Vse pa je seveda na spletni strani, tako da in se da v kroniki tudi prebrati, ne, tako da obveščeni ste in koga podrobnosti zanimajo, si lahko tudi pogledati. No, jaz sem to poročilo razdelila na več poglavij, ali kako bi rekla, pa najprej preberem uvod. Moja predsedniška predhodnika Miran Košuta in Irena Novak-Popov sta za ponazarjanje razpoložen med svojima mandatoma posegla po svetopisemskih kronotopih in svoje predsednikovanje poimenovala Čas med nebom in peklom, oziroma čas v zemeljskih vicah. Tej alegorični razpoloženski triadi bi sama dodala še občutek, da je delovanje predsednika in sodelavcev nekakšna solzna dolina, kjer se menjavajo redki obeti neba, pogosti odbleski vic in pekla. Oziroma manj figurativno, nekakšen simultan preplet nekaterih pozitivnih premikov, in krizno pogojenih, časovno-materialnih in s človeškim faktorjem začinjenih demoralizirajočih trenutkov. Odkar so torej pred dvema letoma, na hitro in brez vnaprejšnje priprave, prevzela mandat, se skupaj s sodelavci gibljamo po terenu, kjer je dela kontinuirano veliko, denarja kronično premala, otepanja s poleni pod nogami pa za sproti in malo čez. Pa za sproti in malo čez tudi uspešnih in med članstvom ugodno sprejetih podvigov. Kaj vse je bilo naše delo v zadnjem času, pa sledi v nadaljevanju. Malce bi orisala delo izvršilnega odbora, malce pokomentirala finance, se malce ozrla na članstvo oziroma delo pokrajinskih društev in sekcij, na publicistiko, tiske in splet in še na nekatera strokovna srečanja. Torej, to so nekako te dejavnosti, ki se mi zdijo glavne v tem mandatu. Izvršilni odbor sestavljamo poleg mene, na ne, nekoliko mimo statuta, vendar funkcionalno, še, bi rekli, vestna in zelo suverena, samostojna in kreativna tajnica Petra Jordan. Urednik kronike, nepogrešljiv svetovalec, moram reči, da zares požrtvoval Matjaž Zablotnik. In, moram reči, tudi požrtvovalna, vestna deklica za vse, pa tudi vodja študentske sekcije Maruška Agreš. Vsem že na tem mestu najlepša hvala. Seveda sestavlja naš izvršilni odbor tudi budni blagajnik Miran Plavnik, ki je seveda naš minus. No, kaj je glavnina našega skupnega dela, je administriranje, ali seveda. Dokumentacija, s katero imamo opraviti, se vrško ne lahko kosa z raznovrstnostjo in obsežnostjo manjše državne agencije ali direktorata. Torej, pa ni tako dobro podprta. Kaj delamo veliko časa? Prijavljamo se na različne razpise. Lahko mi verjamete, tudi najbolj imate izkušnje, te prijave so prave ekspertize, debeli zvezki razno raznih argumentov. Ko ne dobimo, ko nismo uspešni, kar v nekaterih primerih tudi nismo, ne, sledi seveda protest, ki ga je spet treba pisati, ali pa seveda, če smo uspešni, sledi poročilo, ki ga je spet treba pisati. Ne. In tako dalje. Skratka, potem so tudi dopisovanja z Zavodom za šolstvo, kjer
poskušamo vriti v katalog z nekaterimi svojimi ponudbami, izobraževanj in tako naprej. No, naj povem samo, da lani na prijavi za pri ARRS nismo bili uspešni za pridobitev sredstev, letos pa smo bili uspešni, tako da moramo reči, da letošnji kongres tudi sponzorira državo. No, jaz vsaj osebno najrajši pišem argumentacijo za družbena priznanja našim zaslužnim članom. Tako recimo je tudi z našo pomočjo februarja letos profesorica Marija Pirjevec prejela državno odlikovanje iz rok predsednika republike in tako je maja tudi na našo pobudo postal častni meščan Ljubljane Matjaž Pecl. Torej tu smo sodelovali in na tih dve odločitvi smo podprli. Toliko o našem izvršilnem odboru, dolgočasno bi bilo vse naštevati. Dalje, finance. Jaz se kaj pridem, da spoznam, bo umiran, kaj več povedal v številkah. Jaz bi pa povedala samo tole. Da, ja, in zaradi no, naštema, kaj vse s tem v zvezi počnemo, pač v prejšnjem mandatu sta predsednik in tajnik dobivala za svoje delo kar spodoben mesečni honorar. No, mi smo zaradi velike luknje, ki je nastala, ki se je zavrtala v proračun zaradi tega, že pred našim mandatom, pa se še vleče, smo mi ta honorar prepolovili, več kot prepolovili, nismo pa ga odpravili. Zakaj ne? Čeprav so bili slišati tudi nekateri taki predlogi, nismo ga zato, ker je dela čisto preveč in je čisto prezahtevno. Sama sem zračunala, da povprečno porabim 50 ur dela na mesec. Približno tako tudi moji mlajši sodelavci, ki so poleg tega še brez redne zaposlitve in je to nek skromen prispevek k malemu delu, ki bi ga sicer morda našli kje druge in bi bilo mogoče nekoli še plačano. In še nekaj slavisti se moramo tudi navaditi, tudi na ta, bi rekli, splošen družbeno sprejemljiv način vrednotiti svoje strokovno delo. To je vse eno, zdaj torej nek kompromis med prostovoljstvom, dobrodelnostjo in vendarle profesionalnostjo, ki jo pač vlagamo v to početje. Kaj še smo storili v okviru špar paketa, razen da smo si zmanjšali honorarje? Da smo zmanjšali potne stroške članov upravnega odbora, da smo povišali članarino na 25 evrov, da dosledno tirjamo pokrajinska društva za delež članarine, ki naj bi ga po dogovoru plačevali v skupno blagajno. Čeprav to določilo že od nekdaj je, si ga nismo mi izmislili, se ni kaj pride upoštevalo, pa se zdaj naj bi bolj. Potem iskali smo sponzorje. Tu moram zelo pohvaliti, že zdaj čisto neoportuno, mestno občino Ljubljana, zato ker in njenega župana Zorana Jankoviča, tam mi vaš čas se strahujemo za stol v njihovih prostorih, pa še sok dobimo in pač pijačo. Zasluga gre tudi Mileni Blažič. Tako da seveda so sponzori tudi drugi, so tudi oddelki in fakultete in seveda tudi nekateri posamezniki. Značaj sponzorstva se pred našimi očmi spreminja. To niso več bogata podjetja ali radodarni državni organi, ki so včasih menda pač prispevali toliko denarja, da je imelo slavistično društvo za eno stanovanje na blagajni. Torej, to je zdaj minilo. Zdaj so sponzori nepremožni prostovoljci, povezani s stroko, ki delujejo na pogon stanovske zavesti in solidarnosti. Njihove prispevke zato toliko bolj cenimo. Skratka, sponzorstvo
postaja res neka moralna zaveza, ne toliko samo seganje v polno vrečo in trosanje drobtinic. Torej, to je drugače. Članstvo. Koliko je članov slavističnega društva, o tem krožijo različni podatki. Po najbolj optimističnih, okrog 700. Sodeč po lanskoletnih članarinah, niti ne 500. In po letošnjih, toliko kot vas je tukaj. V prihodnje bomo vsekakor kot člane upoštevali samo tiste, ki so redni plačniki članarine. Jaz mislim, da je to prva zaveza članstva. Ne? No, torej, nekako tako je s tem članstvom. Upam, da bo konec leta ta številka bolj izčiščena in jasnejša. Kaj imajo člani od tega? Res, da materialnih koristi bolj malo, a ne? Nekatere kolegice sprašujejo, kaj pa imam od tega, če sem članica slavističnega društva. Če se naroči na slavistično revijo Jezik in slovstvo, če prihaja na kongrese, več kot prinese noter pismo članarino, ki jo mora plačati. Drugače pa mislim, da so te koristi, predvsem bi rekli, stanovsko-moralne. Ne? Občutek neke povezanosti, neke zavesti, da pač nekje še obstaja recimo neko združenje, ki mu je za jezik, kulturo, literaturo in kjer pač se da nekako kompenzirati to družbeno razvrednotenje našega dela, ki ga srečujemo pač precej pogosto, a ne? No, da skrbimo za svoje posebej zaslužne člane s posebnimi priznanji, to smo že povedali. Da ne moremo obstajati brez pokrajinskih društev, pa tudi velja. Kaj je upoštevanja vrednega se zgodilo v zadnjem mandatu pri tej društvi? Bi povedala toliko, koliko lahko še drug dobi kakšno idejo, da potem to tudi prevzame. Slavistično društvo Ljubljana, recimo redno izhajanje in izdajanje in obnavljanje članskih izkaznic, na podlagi katerih se pridobi tudi popust v nekaterih kulturnih ustanovah in knjigarnah. To se mi zdi posnemanja vredna ideja. Maribor, uspešna organizacija lanskega slavističnega kongresa, potem pa recimo povezovanje z Borštnikovim srečanjem, kjer sodelujejo tudi študenti slovenistike. Potem Koper, ima veliko takih prireditev, soorganizator primorskih slovenističnih dnevov, soorganizator debatnega tekmovanja in pogovore o branju, ki potekajo v koprskem gledališču pod vodstvom Jasne Čebron. Potem Bela krajina, vsakoletna strokovna ekskurzija v neko pokrajinsko društvo, kar je hkrati tudi gojenje povezal med člani društev na različnih koncih Slovenije. Koroška recimo organizira predstavitve svežih diplomantov in diplomantk v svojem okolju. To pomeni, da pripovedujejo, kaj so novega odkrili, ne, kaj so v diplomskih nalogah počeli. Prekmurje gosti svoje številne besedne ustvarjalce, ne, na teh mesečnih srečanjih. Trst, Gorica, Videm, cela vrsta prireditev od vodenja obiskov slovenskih šolnikov v zamejstvu, jezikovni tečaji in potem še drugi taki, tako da je včasih sta kar dva dogodka na mesec v okviru tega društva. Nekatera društva so zamenjala predsednike, tako je v Ljubljani to poslej Peter Pravic, v Kopru nova pečena predsednica, ki si je naložila težek za organizacijski zalogaj, Nada Đugić, in v Novi Gorici kolegica Furlan, a ne, koga bi že imel prosim? Erna Furlan, ja. Torej, tako da, mislim, da nisem kjer ga pozabila, ki se je kje zamenjal.
sekcije. Nekatere so bolj, druge manj dejavne, vendar mislim, da dobivajo kar precej še zagon. Sekcija učiteljev ruščine, recimo, organizira tekmovanje pod okriljem slavističnega društva, tekmovanje o znanje in o ruščini in bralno značko, rusko bralno značko. Potem študentska sekcija pod vodstvom Maruške Agreš zbira in raziskuje teren, da nabere najboljše študente, ki jih potem predlaga tudi za predstavitev na kongresu. Zaživela je ena nova lektorska sekcija pod vodstvom Jože Repar-Lakovič, kot vidite, se zelo uspešno vključuje v delo kongresa. Dejavna je sekcija Slovenski slavistični komite pod vodstvom kolegice Alenke Šivic-Dular, ki skrbi za mednarodno znanstveno sodelovanje in kolegica je predsednica etimološke komisije prav v tem mandatu. Pripravljajo pa tudi, sodelujejo pri pripravah na svetovni mednarodni slavistični kongres, ki bo v Minsku naslednje leto. Torej, kar dejavno, kot vidite pa slavisti z različnih univerz v slovanskem prostoru sodelujejo v okviru društva tudi na kongresih. Včeraj smo poslušali o prevodih v druge slovanske jezike. Zelo pohvaliti je treba sekcijo znanost mladini, ki se je preoblikovala nekako v sekcijo slovenščina ima dolg jezik pod vodstvom Mojce Nidorfer Šišković. Torej, dobili bomo še en. Začeli bomo s tekmovanjem v izdelavi filmov po literarnih predlogah. Letos bo to prvič, seminar je že bil, za učitelje, mentorje, čez 40 se jih je udeležilo. Tako da mislim, da ima tekmovanje kar lepo prihodnost. Želim kolegici samo, da bi zmogla organizacijsko to, ta velik zalogaj. No, sekcija za Cankarjevo priznanje pa je ugasnila in to že pred našim mandatom. Želja, da bi se ponovno povezalo slavistično društvo in to tekmovanje, ni uresničljiva zato, ker je po novih pravilih mogoč prireditelj tekmovanja samo eden. No in to je Zavod za šolstvo. Tudi zato, ker ima logistiko drugačno, ker tukaj dela kup utrujenih prostovoljk in je taka vložičnost za nas preutrudljiva. Nekaj pa smo vseeno naredili in sicer smo organizirali posvet o strokovni posvet o tekmovanju za Cankarjevo priznanje. Žal je nesrečno sovpadel s tem izborom knjig za osnovne šole, tako da je bilo govora predvsem o tem, da si ravno je bilo zamišljeno kot malo širši vpogled v cilje, metode, vsebine tekmovanja nasploh. No, dogovorili smo se tudi, da bosta dve naši članici poslej v državni komisiji za pripravo tega tekmovanja, tako da ta povezava s slavističnim društvom obstaja. No in smo z vladili to, bi rekli, neprijetno vrzel med nami in to inštitucijo, ki ni produktivna. Didaktična sekcija je dejavna posredno, to se pravi, da se vse eno kaj didaktičnega sliši, to posvetovanje bi lahko šteli tja, hkrati pa tudi odzive na nastajajoče poglavje v beli knjigi o jezikovnem izobraževanju. Tam smo se nekoliko oglašali zoper, bi rekli tako, lahkotno vključevanje angleščine na celotni šolski vertikali. Tu ne gre za nobeno multikulturnost ali s čimer še skušamo to opravičevati oziroma skušajo kolegi, ampak gre čisto enostavno za operjevanje popolnoma kulturno nepotrebne slovensko, pa ne angleške, ampak globalno angleške dvojezičnosti. Skratka,
je stanje duha je že itak tako, da starši rajši govorijo celo z otroki doma angleško kot slovensko in ni treba, da to stanje podpira tudi slovenski šolski sistem. No, ob tem smo potem sestavili tudi celo publikacijo, ki je prav tako na spletu in se imenuje Jezikoljubni svetovir. Pravi je nekaj sistemkov, ki so prej izhajali po različnih časopisih in so jih pisali, smo jih pisali različne avtorice. No, sekcija v javnosti, prav tako slovenščina v javnosti, prav tako trenutno miruje, vendar jo si jo prizadevamo oživiti. Vprašanje o slovenščini v javnosti pa niso čisto zamrla, ker smo se odzvali z mnenjem na to resolucijo v nacionalne jezikovne politike za naslednja leta in smo tudi pač nekatere reči tam pripomnili, spet nas je bilo več. Žal je ta debata doživela strahotno digresijo v neko popolnoma deplasirano razpravo o romskem jeziku in smo morali pač to razpravo za jezik zavrniti tako, da bi se vrnila k bistvenim vprašanjem našega razpravljanja, no potem pa odzivov več ni bilo. Tudi to si lahko preberete na spletni strani. Vsa ta mnenja in vse, kar smo v tem času pisali. Torej, trudili smo se, da se sproti odzivamo na aktualna vprašanja, torej tudi slovenščine v javnosti. Želeli pa bi si dobiti nekoga, ki bi, in če imate kakšen predlog za vodjo sekcije, lepo prosim z njim na dan v debati. Potem, publicistična dejavnost. Mi smo kar nekako močan ali pa produktiven izdajatelj različnih tiskov. Sem spadata najprej dve v srednji strokovno-znanstveni reviji, Slavistična revija Jezik in slovstvo. Obe reviji sta v tem mandatu zamenjali glavnega urednika in nekatere člane uredništva. Urednik Slavistične revije je Miran Tlarnik glavni, no, jezika in slovstva pa Đurđa Strsoglavec. Pri jeziku in slovstvu je nekoliko več zadreg, ker je treba bilo najprej nadoknaditi zaostanek, za katerega je poskrbelo prejšnje uredništvo. Tako da upamo, da bodo počasi prišli na zeleno vejo, da bo revija izhajala spet, kakor je treba in ker je tudi pripravljenost obravnavati za članstvo zanimljive vsebine. To ne pomeni neznanstvene vsebine, ampak po tematiki take, ki segajo v jedro recimo sodobnih razmišljanj članstva, mislim, da je primerno, da tudi tukaj pozovem, da se naročite tako na jezik in slovstvo, kot na slavistično revijo. Če se pa še včlanite, bo pa še cene. Ja, tudi tako. Čeprav jaz mislim, da je pri vseh naših publikacijah pisal več kot bravcov. In da na strani, bi rekel, produkcije je kar velik lan, ne? Na strani recepcije pa nekoliko manjši. Isto velja tudi za zborovanja, kjer je željnih nastopanja veliko, poslušalstva pa, kot vidite, če dalje manj. No, nova urednica je tudi pri zbirki Slavistična knjižnica, to je Irena Novak-Popov. Doslej smo še vsako leto dobili denar vsaj za eno monografijo, tako se zdaj za 2012 pripravlja monografija Lenke Žbogar o didaktičnih vprašanjih. Prej pa, kot veste, Urška Perenič in Mojca Stritar, knjige so na voljo tam spodaj, pa si jih lahko ogledate, če ne celo kupite. Izhaja tudi društvena kronika, zadnje čase v tiskani obliki ena številka letno, vendar to je za bolj nedigitalizirane člane društva, vendar prinaša vse prispevke za nazaj in jaz mislim, da je dovolj informativna. K
Kongresni zbornik izhaja že drugo leto, ga ureja ista ekipa, Matjaž, Petra, Maruška in jaz, a ne? A sem še koga pozorila? Ne. Torej, to, kjer izhajajo prispevki, ki štejejo za napredovanje eno točko, ne, kvalifikacijsko. Ja, potem, kot rečeno, si za prihodnost teh listov želimo, da bi se povečalo število bralcev, ne, in da bi ostal elan pri piscih, ne, kot rečeno. To pisanje nima več honorarjev, honorarjev stopič nima, ampak ima pa točke, ki so prednost. Ne. Zelo se je okrepila spletna stran, spletna skupi materijala, ki jo je preselil strežnika filozofske fakultete na Ardesov strežnik in je prav zares sredstvo ažurnega obveščanja. Tu izhajajo vsa sprotna obvestila, kaj je novega, ne, kaj se dogaja in vsa poročila, vsi pregledi, vse polevike. Skratka, jaz zares priporočam obiskati. Tak primer smo že doživeli. Sodelavci lanske okrogle mize v Mariboru so želeli umik njihovega grba spleta. In mi smo morali posnetek okrogle mize umakniti. No, potem so strokovna srečanja naslednje poglavje. To pa je vsakoletni slavistični kongres, kot vidite. A ne? Ta cikl je zasnoval tako, da se predstavljajo slavistike v novih univerzitetnih središčih po Sloveniji, torej tistih, ki so nastala po, ne, po ljubljanski. Novost je tudi to, da nastopajo predstavniki torej lokalne stroke, ki segajo celo v slovenski prostor. In vsakokrat želimo, da bi nastopili tisti raziskovalci, ki so z določeno problematiko najbolj na tekočem, kar bi omogočilo najbolj kakovostne informacije. In zato tudi vabimo obiskovalce po tej krivini. Kar pomeni, da so mimo časi, ko so nastopali vedno isti ljudje, zdaj se je paleta strokovnjakov z zanimivimi temami namreč precej razširila, tako da je pač to drugače. Drugi obiskovalci, tudi akademski, pa ravno tako se morajo prijaviti in plačati kotizacijo. Rezultat njihove prisotnosti je, odkar pometa ta nova metla, viden v tele sobi. No, tako da je pa vendar ne treba to stanovsko solidarnost začeti dosledno objasnila tudi na tak način. Namreč odmevna strokovna srečanja solijo še primorski slovenistični dnevi, ki so vsako leto v drugem kraju in za kar tudi čestitam vsem prizadevnim organizatorjem. Leto so bili v Kopru. No, mogoče še sklenem. In sicer takole,
da je pač glavno naše delo reševanje problemov, a ne? Članstvo pričakuje, da se problemi rešujejo, če se že ne uspešno rešijo. Vendar lahko na pozitivno bilančno stran postavimo nekatere stvari, da nam bo zavoljtane rekel, da se nič ne hvalimo, a ne? Naprimer, ureditev odnosov z Zavodom za šolstvo, glede Cankarjevega tekmovanja smo razčistili in glede točkovanja prisotnosti učiteljev na našem kongresu, ki se spet šteje v izobraževanje, vendar samo en dan in samo pol točke. Potem, kaj še? Posodobili smo spletno stran, pridobili smo bazo šol za obveščanje o dogajanju. Aktualizirali odzivanje na slovenščino v javni rabi. Torej, vse to je naštela moja predhodnica kot realizirano in vse to se zdaj dogaja. No, novemu vodstvu prepuščamo zdaj te naloge, pa še nekatere, recimo vključitev leksikografske sekcije, problematike, ki je zanimiva in aktualna na prihodnji slavistični kongres. Potem recimo več bi si želeli takšnih kopanih posvetov o določenih temah, ne? Izobraževalnih, posvetovalnih, debatnih dejavnosti. Torej, to bi, pač bomo, bi bilo treba spodbuditi vodje sekcij, da bi vsakdo, vsaj na, v enkrat v mandatu pripravil tudi en tak lasten posvet v okviru lastne problematike. Tudi slavistični tiski, zakaj pa ne? No, in tako naprej. Skratka, kaj ne rečem za konec. Solzna dolina, sem rekla, da je to bivanje tukaj. Iz nje odhajam s suhimi očmi, ne pa prav sijočimi, a ne? Delo v društvu je meni seveda bilo nekakšen izziv, ne? Videla sem, da se morda da skrbeti za neko strokovno dinamiko in za neke dobre medčloveške odnose. In to se mi zdi oboje pri takem prostovoljnem delovanju, kar to večinoma je zelo pomembno. Jaz mislim, da se bomo morali člani precej podpirati, precej na etični pogon in pač združevati svoje moči pri razpravljanju, pri odzivanju, ker sicer bomo bolj hitro potonili, kot bomo, če bomo vendarle imeli neko pripadnost nečemu, ne, kar je naše. Torej, toliko jaz imam za zdaj, se vam zahvaljujem za pozornost. Predsednici se zahvaljujem za svoje izčrpno poročilo, to je seveda osrednji del našega srečanja. Zdaj, tradicija je, da obravnavamo vsa poročila skupaj, lahko pa se odloči zbor tudi tako, da vsako po sebi. A ste za to, da poslušamo še poročilo, finančno poročilo, to je poročilo blagajnika in nadzornega odbora in potem obravnavamo vse tri poročila. Je to sprejemljivo? Ja, potem bomo tako videli blagajnika, prosim, nakladnika. Ne vem, če sem prejle dobro poslušal, ampak neskromno bi imel seznamo, ki je bil tudi na zaslonu, zaslužil del, ki je tudi se vedel, da tudi Slovit prištev, ki je tako vse prisotni, ne? Da verjetno ne bi mogli. Blagajništvo mojega, vidim, da je bilo veliko ljudi presenečen, tudi jaz sem presenečen, ker da me enkrat na dveleti spomenijo, da upravljam to funkcijo, namreč blagajništva funkcija se v zadnjih letih profesionalizirala in vse posle vodi računovodski servis za namenitve denarja. Pred dvema letoma, ko je bil občni zbor, smo mislim na točko blagajnika pozabili,
in je potem, tako da občin zbor tega niti ni potrdil, ampak ker so rabili nekoga, da bo zaprt, če bo šlo kaj narobe, in ker imam neke mazohistične želice narave, sem sprejel ta izziv. Včeraj mi je blagajničarka, ko sem šel po finančne izide, naložila cel prtljažnik starih arhivov, računov, tako da sem, zdaj, ker imam tudi dovolj veliko haciendo, zdaj zgoraj na hlevu, tam je pik tega papirja. Ne zvajavate lahko, da sem blagajniško funkcijo, čeprav redko se soočim z njo, ampak opravljam pa odgovorno. Poleg tega pa še, ja, zdaj sem bi prišel na misel, da pravzaprav bi moral to reče imati bolj odgovorno, ker kot urednik slavistične revije in še enega projekta na poteka pod streho slavističnega društva, to je projekta Wikimir, digitalizacija besedil, pravzaprav obračam kar nekaj denarja, ne? In se lahko vsi ostale stroškovne mesta skrijejo pred tem, kar jaz pokrivam. Ne? Da upravičujem. Malo me je zanesla, bogatstvo človeka pokvari. Marjaš, prosim, če bi kar gledal. Tukaj mi je pripravila blagajničarjem računovodski servis pripravo določene številke. Kakor vidite, smo pozitivni. Kar naprej tole mislim, da niti ne bo, to so zdaj številke, ki, če bo kdo hotel, se bo potem ogledal na spletu. Kar naprej, bom jaz pogledal še fena. Ja, to so zdaj samo eksplikacije tistega, kar je bilo prej. To sem pa zdaj včeraj v potu svojega obraza in s spretnostmi, ki mi niso čistuje pri PowerPointu predstavo kumulativno. Lansko leto je, to so nekaj zastareli podatki, ne? Prvi stolpec je od januarja, drugi stolpec je za junijsko. Za junijsko srečanje je bil narejen stil, ki so nekoliko zdaj spremenjene v posameznih postavkah, ampak v grobem velja, če se ogledamo tisti zadnji dve številki, da se je denar, količina denarja na računu zmanjšala, okrog 12 tisoč, in pa pobarvane so najbolj ekstremne stroškovne mesta, tista, ki imajo velik plus, ne, na računu in tista, ki ima velik minus. Plus ima ta obe redi, minus ima uprava in računovodstvo, če tako žargonsko po domače, to imamo lahko še eno naprej vedaš. Tako da zdaj sem pojasnil od tega, kar smo prej pogledali. Denar svet, ki ga obrača slavistično društvo, ni mečka, ne? Okrog 69 tisoč evrov letno se tukaj denarja pretoči in to so lepe vsote. Slika finančna je nam lahko veselje. Ne? Smo dobri gospodari, vedno je nekaj na zalogi. Zaskrbljujoče je, da se ta zaloga postopoma manjša in še bolj zaskrbljujoče je, glede na obete varčevalne in teh pogodbe, ki jih sklepamo z ministrstvom, ki je glavni vir našega denarja, da bo tega denarja v prihodnje ustrezno manj. Kar se tiče tistega dela novcev, ki pritekajo s strani članov, to je skoraj da zanemarljivo. Ne? Trenutno je 104 vplačene članarine, podatek od včeraj, no, pardon, 105, ker takoj, ko sem videl, da mi ne seznamo, ne? Sem ugotovil, da niso mi poslali položnice. Ne? Potem podprem kroniko in vidim, da ker samo po elektronski poti informacije spremljam, se mi ni zdelo kronike vredno odpretne in tam se je zvalo van liste. Tako da sem plačal, ne? Pozivam, tako da tudi zdaj. Jaz nisem plačala. Vem, sem hotel povedati ravno. Nisem dobila. Ja, šalo na stran. Mislim, da bo treba tukaj veliko angažmanje, da se ta dimenzija, se pravi, da to je včeraj potrebila članske spolest potrdi in izkaže tudi še s članarinami. Obe redi izkazujeta velik plus, ne, kar mogoče komu zbuja spominja, da bi se lahko v to posegli. Najbrž ne bo mogoče na dolgi rok, že zdaj, kot bo, če bi
nekako podpirata vse deficitarna stroškovna mesta, ampak na dolgi rok ni mogoče početi. Prvič zato, ker to namenska sredstva in se lahko kakšna računska kontrola vtakne. Potem omrešil podključ, tega ne bi želo, da bi skupaj z Jankovičem zdaj kakšne suh kruh vladala pa vodo pila. In še en razlog je tisto, ki preprosto moramo urediti. Narim, če je to ravno pravo mesto ali pravi trenutek za to, bi pa rekel, da v kakšnem letu se moramo dogovoriti, kako denarje, ki pridejo na račun Slovenskega društva po stroškovnih mestih, kako se dogovoriti za en določen en procent, ki se da ne sme biti imenovan režija in tudi kako drugače verjetno problematiko imenovati, ampak nekaj se bomo morali znotraj upravnega odbora dogovoriti, da ne bo ta strašni minus, ne, pri stroškovnem mestu ena vedno večje, ne, to je zaskrbljujoče. Plus prireditev se bo v prihodnjih dveh letih zelo hitro zmanjšal, ker imamo ambiciozne načrte. Jezik in slovenstvo nič ne zamudi in bo moral za nazaj revije izdati in bo na ta način pokuril svoj denar. Slovenska revija je pa na tem, da digitalizira kompletni opus, pravzaprav digitalizira ne že, ampak meta podatki niso urejeni, v to vlagamo kar nekaj energije in tudi denarja. In še tri zaporedne tematske številke so, s kongresno celo štiri so na programu, gre tudi za prevod, stroške za prevajanje. Tudi to, kar je tako lepo videti, ne, s tistimi 40-30 tisoč evri zaloge, ne, je lahko že jutri popolnoma drugače. Bi še en poslovnico dal, sem mislim, da sem v glavnem bi vse povedal, kako rešiti probleme, povečati člane, izterjati neplačene naročnine, tega izmeraj manj, ne, vendar ni nezanimljivo. In pa seveda dogovoriti se moramo, kako uravnotežiti razmerje na stroškovnih mestih na ta način, da bomo vsi pozitivni. Hvala lepa. Ja. Zdaj se že začenja voditi, ne? In na vrsti je poročilo nadzornega odbora. No, tu smo se dogovorili člani nadzornega odbora, tako da jaz na kratko, tudi to je bilo na spletu objavljeno, imate tudi besedilo samo. Metoda dela je taka, da spremljamo delovanje društva, predvsem se vedno, vsaj en vedno udeleži seje upravnega odbora, kjer se pač sprejemajo sklepi in se vidi dejavno društva. Ne prevzemamo pa funkcije nadzornih in organov pregona. Torej, tako da bi šli gledati, ali je bil račun zaveden v knjigovodsko knjigo in tako naprej. To delajo pač drugi organi, ne? In to nismo. Tisti, ki financira in njemu je treba dati poročilo, on ga preverja in tako naprej. In to se bistveno je to, da se potem ugotavlja namensko sredstvo. Ne? Drugače pa moje izkustvo življenjsko je, da kjer ni denarja, ni prepirov. Kada pride denar, potem se začne, kdo bo kaj dobil in tako naprej. Tako da tukaj ni bilo. Mi v glavnem nismo zaznali nobenih nepravilnosti. Je to, kar je že predsednica sama izpostavila in kar smo vsi sami videli, cela vrsta znamen, ki kažejo, da se društvo oživlja svojo dejavnost, da odpira nove horizonte. Vsak med nami bi lahko dodal še marsikaj, kar je, kar se je dogodilo pod sedanjim vodstvom, tako da tukaj je ena taka bolj optimistična slika. No, ključno je, da nismo ugotovili nepravilnosti in da mislimo, da so v redu delali izvoljeni organi, da so bili upravičeni z našega zaupanja, zato predlagamo razrešnico. Ne? To je zdaj v taki latovščini, ki je sicer zdaj uveljavljena. To pomeni, da so vse opravili v redu, ne? In da je pripada nagrada po individualnih pogodbah. Ni tudi denarja, ni tako dobro, ni noben problem. Seveda ta sklep bomo predlagali potem na koncu, ko bo opravljena še debata. Jaz ne bi imal več časa, če pa je kakšno vprašanje, pa prosim. Hvala. No, tako da zdaj smo prešli skozi ta poročila in odpiram razpravo na vsa tri poročila. Če je treba kaj dopolniti, kakšno pojasnilo, dodatno, kakšna ideja nova.
Ja, jaz se opravičujem kolegu Hladniku, prav zares, ker je tako samo umevno vas čas raven, da nisem omenila niti njegove sekcije Wikivir, ki je pravzaprav edina, ki tudi daje v upravnem odboru tako imenovano režijo. In seveda zelo prizadevno skrbi za digitalizacijo slovenske literature. Torej, absolutno je to... Samo da ne bojite še tihe zavere. In seveda, da nisem omenila Slavnika, ki pa jih je ves čas prisoten. In tako se Miran še posebej lepo zahvaljujem za obe deli. V tem smislu, ja. Tako, toliko. Hvala lepa. Še kdo želi besedno? Ja, jaz bi še nekaj predala zapis. Se upravičujem, pa zdaj ste omenili tudi, da je slovenistično društvo v Prekmorje v nekje porabje zamenjalo predsednika, da je to zdaj Katarina Baležec in pa Jesenice, pa mislim, da je ni, ne? Je pa zdaj na novo Matjaž, ki je ni, da je korona, je pa ni. No, samo bodo dali zapisnik še. Drugače je pa itak, tudi sem omenil, da to lahko zdaj dopolnjujemo, ne dogled, vse izkušnje in tako naprej. Ne? No, sam bi na to dilemo, ki je začela predsednica odprla, bi pripomil, ali če bi član ali imaš članarino, koristijo članarine ali ne. Torej, eno je gotovo, da je nesporno stanovska zavest in tako naprej, drugo pa je preračunljivost. In preračunljivost je prvi korak v tem, da če imaš za seboj močno društvo, potem lažje uresničuje svoje pravice. Tu bi morali nekako popularizirati. Včasih smo se trudili tudi z osebnimi pismi, bodi si po šolah, pa imamo slavistov, kakorkoli. Da, drugače pa seveda ne drži ta logika, ne? Tudi član sindikata. Ne? Sindikat se bori za tvojo plačo. Ali si za član, ali nisi član, seveda boljše biti. Ne? Seveda tako potem se pride do tega, da izgubi moč in ne more ničesar napraviti. Na mesto, da bi računili, koliko sem plačal, koliko za to dobi, je treba vedeti, hvala Bogu, da ničesar ne potrebujem. Ne? Torej, da ni treba, da mi plača advokata na sodišču za delovne materije, oziroma da je socialna sodišča, delovne sodišča. To je zdaj ta stvar, ki bi morala prevladati. Drugo, najbolj pa mi je žal to, da delo slovenskega društva malo odmeva v javnosti. Ne? No, zdaj včera se je nekaj bliskalo tam v gledališču, ne? Zato ker je prišla ministrica. Ne? Zdaj, po eni strani smo res sami malo nerodni, ne? Tam je ni noben sprejel, ali pa so jo mogoče tudi, ampak pozdravili pa je nismo. Ne? Mi saj povedali, da smo jo čakali, ne, tako da bi bila malo bolj srečna. Meni se je isto dogajalo, ko sem bil v tem zmogi. Ja, prišli so trije, celo enkrat ministri in noben jih ni imel. Mene so cukali novinarji na vse konce, zato ker so prišli oni seveda. Ne. In potem seveda drugo leto ni bilo nobenega. Tako da tukaj smo malo sami krivi. Je pa to ena pot. Druga pot je pa vredno. Mi imamo ogromno kolegov v sredstvih javnega obveščanja, med radijskimi novinami, med televizijskimi novinami, med regionalnimi televizijami, med krajevnimi. Da bo napraviti malo seznam, pa jih malo podkupiti, tako takega. Tako smo delali pri seminarju za tuje slaviste v enem obdobju, predvsem pa pri teh poletnih šolah. Ne, tudi. Potem. In so pomožali. In drugi naenkrat se da razla drugih in se uveljavljali. Zdaj še pri tistem spletnem obveščanju naše strani, ne, nekatere spletne strani imajo tako naredno, da člani potem dobijo opozorilo o spremembah. Ne. Ker zdaj po vseh spletnih stranih ne hodiš. Ne. Če da dobiš v tvoj poštni naslov, obvesilo, pogledajte si spremembo na strani slovenskega društva in še povezavo, eventualno potem pa pogledaš. Ne. Tako da mogoče, čeprav to funkcijo prevzema tudi Slov Glip, ker nas praktično vse tudi tam zabeležilo, ampak premisli za razmisel, kje mogoče tudi to. Ne. Še kaj? Ja, če ne bi potem zaprl debato in predlagal sklepe, ki so pa pomembni, zato bi prosil verifikacijsko komisijo, če poda poročilo, tako da bo formalno tudi jasno.
kot si že prej rekel, občin zbor je sklican po vseh društvenih pravilih, vsi člani so bili obveščeni, vendar je potem se ob 10.30 začel drugi sklic, ki lahko javno odloča, ne glede na število udeležencev. Zdaj je prisotno tukaj 36 članov. Več. Imamo predvečno listo tudi, ne? Ja, ja. Zdaj so še nekateri za prišli, tako da v zadnjem štetju. Ja, 39, ja. Pa še je, če ne znam. Aha, 44. Aha, 44. Aha, 44. Aha, 44. Aha, 44. 44. 44. 44. 44. 44. In po pravilih v drugem sklicu občin zbor se odloča ne glede na število članov, če so člani korektno obveščeni o občin zboru. Nekaj drugače bi lahko se sestavljala na skupine in potem pobrala tisti 44.000. Samo se mi še revije. To je bistvo tega. Ne? Torej, to hvala lepa, se strinjamo s poročitom. Ja, hvala. No, potem predlagam prvi sklep, da sprejmemo vsa tri poročila. Kdo je za to? Če glasujemo, prosim. Ja. Zdaj mislim, da ni potrebno štetje. Kdo je proti? No, in kdo ni, kdo je se zdržal, tudi nobenega soglasno sprejeto. Tako da to smo zdaj sprejeli ta poročila. In sedaj ta ključen sklep o razrešnici dosedanjega vodstva. Zdaj poprej vodimo neposredno predsednika, tajnika, blagajnika. Potem nadzorni odbor in častno razsodišče, to so organi društva. Medtem ko sekcije so samo organizirane, ne? To je ena dobra pogrotavščina. Skupina članov, ki ima nek interes, se poveže s tem sekcijem delo na tiste področje, ki hoče. Ne? In nekateri so postali iz, nekatere sekcije iz programa in temeljnega poslanstva društva, to je recimo sekcija za bezdelišče, pa metodiko in tako naprej. To je iz tega, ne? Drugo, pa ne bi nastavile same. Ne? In zato prepuščamo tem, se ne vtikamo sekcijo rusistov, ne, ki je nastala, sekcija študentov ni občasno delovala, zdaj je zelo aktivna in tako naprej. Ne? Tako da tam se ne vtikamo. Kdo je za to, da se razreši dosedanje odbore? Ja, mislim, da je to glasno. Kdo je proti, ni vzdržal tudi ne. Tako da to so, hvala lepa. Zdaj pa gremo na nove. Ne? Mandat organov društva traja 2 leti po pravilih in se lahko največ dvakrat ponovi. Ampak velja predvsem za predsednika, tajnika in blagajnika. No, že naša dosedanja predsednica je samo enkrat izbrana. Ta tradicija dvakratnega mandata se je uveljavljala vse leta od Brede Pogorjevec. Ona je dani 6 mandatov. Da je, da ni našla nobenega nadomestila, mi ni verjamo. Da smo predvezlovno. Potem se je pa, takrat, ko je ona napravila ta pravila, je bila tista Kardeljeva direktiva, da treba imeti rotacijo, ne? In kratek mandat in tako naprej. Ne? No in to je potem v sedanjih pravilih, ki jih je speljal do konca dr. Novak, kot svoj predsedstvo, je to nekako ostalo, ker je tudi praktično nekako. Ne? Potem se pa zdaj dvakrat, trikrat. Mila Klavnik, kaj bi zatajljajo odločil se? Zdaj je težje, ko se bo za bezdina. No ja. Da se je filozofka pa potem pa je Mirna, ki se me je prežmagala, da ga nema je Slovenca. Ne? Po 2 letih dal, ravno ko je prišel do znanja, do pravice, da uporablja znanje. In potem pa Jelena Novak je tudi ugotovila, da rečem, da rečem, kot je povedala, ne, na občem zboru,
Zdaj, sedanje predsedstvo, če sem jaz prav, je še pripravljeno verjetno naprej. Najmanj ne pripravljeno. Ampak pripravljeno sprejeti. Ja, ker sem vprašala 6 oseb, ki so bolj ne pripravljene kot jaz. Najmanj zato, ker bi tako ne znajo. Drugače, poziv ste dobili, če je kakšen kandidat, prosim, če ga predstavite, če tak ni, če ne bom potem dal to sedanje vodstvo na glasovanje. Bi pa prosil, če bi spet dvigali roke vsako posebej. Predlagam predsednico Božo Krakar, da za predsednico, to je to. Volilna komisija bi prosil, če bi nadzirala. Torej, to je soglasno, ali eno zdržav vredno. En manj ta glas. Torej, 47, tako kot nas je v njih sedem. Kdo je vzdržal se? Vzdržal? Ne, tudi ni nujno, da bi se vzdržal? Ja. Zelo ti pa ni potem na mnogo dobeli. Dobro, tajnico, kolegico Petro Jordan. Ja, tu smo vsi, razen enega, ljudnega, vse vzdržani. Vzdržite. Dobro, eno vzdržan. Lahko tudi ne volite, ne? Blagajnik, Miran Praznik. Torej, ista situacija, hvala lepa. Nadzorni odbor, s tem imamo vodstvo, hvala lepa, in veliko uspešno. Zdaj, pravzaprav bi morala predsednica naprej voditi, ne? Ne, jaz prosim, če kar ti, ker imam potrebne prerade, veš, kako. Člani nadzornega odbora so do sedaj častni člani, kot ste videli, dr. Novak, akademkinja, naša edina članica, ne, dve akademkinje imamo Slovenci, ne, in eno od teh je dr. Zinka Zorko, ne, Zinka Zorko in jaz, ne, to je Novak, jaz ne mislim, sem prosil, da se mene, da ne bi več bil član nadzornega odbora. In potem seveda kampanja in to in magistra Marija Mercina je pripravljena to delo sprejeti. Je kakšen drug predlog? Ne, potem prosim se glasujemo še v nadzornem odboru, kako je za to. Vse ni nujno, lahko ste tudi za to, ne? Dva, tri, trije, dva manj, ne? In kdo je, ko se vzdrži? Ne, proti, ne. Tako da, 48 manj dva, ne, kolina. Dobro, zdaj, časno razsodišče. Mi imamo neko podvajanje, navadno vlogo in naloge nadzornega odbora, ki ima tradicijo praktično, kar obstaja društvo, ne. Potem pa v demokraciji je pa bilo treba imenovati časno razsodišče, da niso hoteli potrditi pravil, če nimamo časnega razsodišča, ne. Tako da imamo tudi časno razsodišče, ki je pravzaprav vrhovni organ, ne, ono razsoja. Vse pa zdaj, to je 20 let, ker jo imamo, ne, se ni sestavilo nikoli, ker ni bilo pač nobene, ne, ker ni tožnika, ni sodnika in to ni, ne. Do sedaj so bili, kdo so bili, ja, doktor Janez Dolenc, profesor Dolenc, ki je pokojen letos, kot veste, zdaj predlogi, kdo bi bil potem? Ja, jaz imam tako sestavo tukaj zapisano. Gospa Martina Orožen, Zoltan Jan in dr. Tomo Korošec. Kakšen drug predlog? Ne. Potem prosim, če glasujemo, kdo je za to? Kdo je za to? Kdo je za to?
razumemo, da se ne bomo nikoli zastali, ne? Zato ste povabljeni na sejo. Ja, da zorni je nujno, ne? Ja, časno je samo, če pridete svoje. Ja, tam se gre na sopišče. Dobro. S tem bi bilo to, no drugo, kar bi bilo dobro za službo posebno točko, ampak smo vključili v to točko, je pa volitve člana državnega sveta. Ne? Jaz sem tam že pognal s korenine v 20 letih, 4 mandate, edini državni svetnik, ki sem bil vse 4 mandate tam, drugače so enega ali druga vedno prej spodnesli in zdaj bi bil pa res čas, da pride kdo drug to obveščeni ste bili, da zbiramo predloge. Zdaj, državni svet je predstavniški organ, ki ima eno tako kombinirano funkcijo, tako kot je imel bavarski državni svet, dokler je obstajal in kot imam menda na Islandiji imajo. Kombinacija med samoupravnimi interesnimi skupnostmi, ki jih znamo še iz samoupravljanja, ne, in nekaj novega, ne, kombinacija različnih sistemov. V praksi je to zdaj zelo čudno telo. Eni bi radi, da bi bilo to eno tako posvetovalno telo starčkov, ne? Drugi pa, da bi imelo ene pristojnosti, take kot ima recimo italijanski senat, ne? Ali kaj takega. Ne? To je tukaj se nekje vmes giba. Volijo se pa člani državnega sveta posredno. To pomeni, tiste družbeno priznane ustanove, ki delujejo na določenem interesu, določenem področju, lahko izkažejo interes, da bojo imeli svojega predstavnika oziroma se odrežijo volitev. Ne? Pred nas je najbolj, mi bi lahko kandidirali, uveljavili naš interes za predstavnika pri znanosti, tukaj imamo, ampak tu je zdaj med člani, je mislim, da je 10-12 nekaj takega, tako da tukaj nimamo možnosti, da bi dobili kakšnega izvoja. Lahko pa bi izrazili, ne, interes. In drugo je na področju vzgoje in izobraževanja. Ne. To so pa tukaj pa imamo praktično večino članstva in na podlagi števila članov se potem imenuje elektorja. Ne. Tudi mene je en, ki sem se nekom rekel, da me ni volil, ne, in sem rekel, zelo si me, preko tvojega elektorja. Ne. Je imel prič, da je sem, če ni skoristil, pač tudi ne, na one druge volitve ne pridel si. Ne? Ampak tistemu, ki mu je občni zbor izrazil zaupanje, da je elektor, da nas zastopa na volitve v državni zbor, svet, potem tisti bo pač nas predstavljal. Ne? Tako da moramo zdaj kandidata za državnega svetnika izvoliti in te elektorje, ki bodo zastopali, nas bodo zastopali časno. S tem, da ima elektor ena posebna pooblastila, volitve so tajne, in če on presodi, lahko tudi ne voli našega kandidata. On nobenemu ne odgovarja, ne? Je samostojen. Mi mu zaupamo, ne? Temu kolegu, da bo pravilno in pametno presodil, koga bo bo. Ne? No, tako, pozivi so bili za kandidate, ne vem, kakšne gužbe tudi tukaj ni bilo, ne? Če uporabljam tako nekaj izraz. In potem je kolega dr. Zoran Božič, ki je istočasno srednješolski profesor, deloma pa tudi uči na slovenistiki v Novi Gorici, tako da tukaj združuje precej široko paleto interesov. Predstavitev kandidata smo tudi imeli, ne? In temu bi dodal še to, da je tudi vodil slovenistično društvo Nova Gorica v nekem času, da se pojavlja na naših strokovnih srečanjih pogosto in da ga poznamo tudi kot razpravljalca v različnih drugih stanovskih vprašanjih. Tako da to bi bilo. Še kakšen drug kandidat, kolega je tudi pristal, pisal nekaj, ki zahteva kakšno besedo, kandidat. Volilna kampanja se vratno še ni začela. Tudi Borut Pavkar vodi v svoje. Spoštovani, ja, sicer že zamujamo, ne, tako da je zelo kratek. Mislim, da me večinoma poznate. Jaz upam, da bom dostojno zastopal svojega predhodnika,
gospoda Zoltana Jana. In ne, jaz se bom pač trudil, koliko se bo dalo, da zastopam interese celotnega društva, ne? Še ne bodo seveda konflikti. Mogoče samo v dveh besedah. Včeraj recimo, ker se narežem za že na razpravo doktorja Pokojnuja včeraj dopoldne, bil na nek način praznik slovenske besede, sem bil nadušen na tem, kako so govorili, si predstavljate, dobro, profesor Pokojnuj je prav, ampak pri 86 letih je bilo res to sijajno branje, profesor Jacek Kozak, govornik, gospa Mikuličeva in na koncu seveda krasna beseda Marjana Tomšiča, sicer preko interpretatorke. Predstavljate si, da bi mi temu postavili to, kar smo včeraj slišali in se je dejansko živalo na tem plenarnem srečanju, da bi mi to poslušali v angleščini. Da bi mi to poslušali v angleščini, kako bi potem vse skupaj seveda delovalo in potem sem razmišljal takole. Veste, druga polovica 19. stoletja je bil učni jezik, razen proti koncu na nekaterih gimnazijah na nižji stopni seveda v naših srednjih šolah nemščina. In na razpravi o ljubljanskem državnem nadželjnem zboru se je pojavil problem, ker so seveda predlagali, da bi moral biti učni jezik v slovenskih srednjih šolah slovenščina. Temu predlogu, vsekakor seveda globoko utemeljenemu, je nasprotoval Slovenec. Mislim, da je bil to Franc Šuklje, lahko se bodo ni motil, zelo zanimljivim argumentom. Namreč on je dejal, če bo učni jezik na naših srednjih šolah slovenščina, naši dijaki, ki grejo študirati seveda na Dunaj, kjer je učni jezik nemščina, ne bodo konkurenčni. Bolj so konkurenčni, če je učni jezik nemščina. In če razmislimo, je imel seveda na nek način prav. Ne, zelo zanimiva argumentacija. Ne glede na to, kaj je trdil danes poslanec državnem zboru, kot veste, smo dobili leta 1921 že skoraj popolno gimnazijo s slovenskim učnim jezikom z Realkom in 3, 1905 Škofov in Zavodje v Šentvidu in 2013 državno gimnazijo v Mali Gorici. Če preskočimo v leto, recimo, 2020, se kaj lahko zgodi? Uporabim lahko obrnjeno logiko, se pravi. Glede na stanje, ki je bilo v svobodni blogi, mislim, da letos nekje spomladi objavljeno, kaj se dogaja recimo na ekonomski fakulteti, kjer so nekateri programi praktično izključno angleščini, si lahko predstavljamo, da če gre razvoj natančno v tej smeri, se pravi, če ga ne bomo poskušali spremeniti, da bo učni jezik na naši univerzi, kar tudi nekateri politiki seveda podpirajo, angleščina. In bomo seveda mednarodno zelo konkurenčni. Če bo učni jezik na naših univerzah, ki jih reče angleščina, se bo pojavilo vprašanje, čemu služi, da je učni jezik na naših srednjih šolah slovenščina. Kar pomeni, če hočejo biti dijaki na srednjih šolah konkurenčni pri študiju na naših univerzah, mora biti učni jezik na naših srednjih šolah angleščina. In bomo dobili natančno isto razmerje, samo obrnjeno, kot je bilo v 19. stoletju, se pravi, da gremo leta 2020 na raven 19. stoletja ob pogojih samostojne države. To je moj predvolilni program, se razumljujem za upanje, hvala. Seveda Šuklje v svojih spominih opisuje tudi, kakšne težave so imeli slovenski poslanci v parlamentu, kjer so morali govoriti nemško in je bilo treba prosto govoriti. Lahko so imeli samo liste z podatki, ne pa besedila, ni smel brati. In kako so potem tisto preskrivali in prepovivali diplomatske liste, v bistvu, da so lahko govorili, ker je bilo pa to velikanska sramota napraviti napako v členu ali kakšne druga stvari. Tako da tukaj odpira še drugo vprašanje. Ne? Zakaj ni bil slovenski jezik tudi v parlamentu? In če bi bil enakovreden do vseh pora družbenega življenja, potem seveda odpade tisto vprašanje, kdo bo konkurenčen. Slovenc ne bo nikoli konkurenčen v angleščini, Angliju. Mogoče unemo v Ugandi. Ja, prosim, dr. Dulašek. Samo zdaj ta debata, vidim, da je bilo zelo aktivno. Ja. Jaz sem imel en predlog, glede na to, ampak zdaj se ta predlog se ponavezuje na
na izvajanje kolega Boriča, predlagam, da za da javnost sprejmemo neko izjavo v zvezi s slovenščino oziroma angleščino v vsakem šolstvu. Ne mislim, da je dolgega besedila na novo postavljati, ampak samo sklicevanje na to, kar je bilo objavljeno iz rok doktorja Orešnika v Sredotniki drugi in kar smo včeraj slišali v predavanju doktorja Potrnoja. Če dovoljim samo nekako takole to uvelevo. V zvezi s aktualnim razpravljanjem o internacionalizaciji in rabi angleščine v slovenskem visokem šolstvu in znanosti, udeleženci iz Slovenskega kongresa v Kopru podpiramo usmeritev za ohranitev neohranjenega položaja slovenščine v visokem šolstvu in znanosti, kakor je predstavljena v prispevku akademika Janeza Orešnika, objavljenem v sobotu Primorjeva 22.9.2012 in kako je bila predstavljena v predavanju akademika Borisa Petrnuja, objavljenem v sobotni prilogi, napovedano, da bo v trišnji sobotni prilogi to objavljeno, 29.9.2012. Oziroma, če se izkaže, da ne bo jutri objavljeno, potem redakcija tega besedila postane samo pač predavanju podanem na našem kongresu v Kopru 27.9.2012. Druga reč je, da bi zdaj na novo v svojo argumentacijo navajali, ampak se nadele, da to ni časa. Vsebinsko pa je to dvoje, mislim, da ustrezno kruzi. Ja, zdaj to ni sicer na dnevno redo, pa... Ja, to je podrazno. Podrazno, ja. Ne, imamo še nekaj stvari. Ja, pa dobro, kar smo lahko, da se bomo najboljš zdaj damo. No, potem jaz bi predlagal tak sklep, ne, da se je kakšen pripomba, da je to... Dodala, ker to smo pogrešali tudi na centru za slovenščino kot drugi ali tvoj jezik, Žanska univerza in druge slovenske univerze ne ponujejo slovenščine tujim študentom, ki pridejo v Slovenijo. Tuji študenti si želijo učiti slovenščino, da bi lahko boljše in več študirali, še spisati po slovenščini, da bi jih boljše poslušali. Zdaj to za Erasmusovce, pravi, v okviru Evropske unije je organizirano, za vse druge pa ne in tudi ta Erasmus program se nekaj zdaj reorganizira in izteka. Tako da bi nekaj dodali noter, da se ponudi učenje slovenščine tujih študentov, ki pridejo na študijsko gostovanje v Slovenijo. Hvala. Zdaj vidim, da bo to vzilo v neko razpravo, bomo se vrnili k temu, zdaj bomo potrditi kandidata. Drugega ni, zato je zato, da se Zoran Božič kandidira kot naš kandidat za državnega svetnika. Ja. En ni glasoval. Kdo je proti? Kdo je za? Kdo je proti? Kdo je zdržil? Ne, potem en manj. Ne, volilna komisija. Tako da to je. Potem imamo pa še pravico do elektorjev. Zdaj, a smo preverili, koliko je teh elektorjev? Državna volilna komisija, ne, določi število elektorjev po kriterij, glede na članstvo. Ampak lahko en elektor na 50 članov, ali pa na 100 članov, ali pa več, ne, tudi. Tako da zdaj, kaj bo? Ja, glede na število članov, predvidevamo, da imamo pravico do 7 elektorjev. Mi se nam to prepuščeni, državna volilna komisija prepusti nam, da sami to določimo in potem preverijo ali pa tudi ne, tako da ne je začelo. Skratka, glede na število članov imamo mi pravico do 7 elektorjev, ali pa preverjamo tudi to. Ja, ma kaj je tudi en za... Pri prejšnjih volitvah je bilo en je tisti, ki enega elektorja imel, vsak je prijavil interes. En plus še... Na vsakih članov še imamo potrebno. No, to je 7, je kar vedeš. Imamo kakšen seznam članov? Ker če se bo kdo drugo, katero drugo društvo pritožilo, da smo se mi prisvojili preveč elektorjev, bojo zahtevali seznam članov. Mi bomo dobili ta seznam članov, ja? Za 600. V postopku, ja. 600, torej imamo pravico do 7 elektorjev, no potem uredo. Kateri so ti kolegi? Kaj preberem, Andreja Pavle Jurman. Ti namreč ne smejo umreti, tisti dan, da se ga ne zaprejo. Če ne pride on na volitve, njegov glas pač ni oddan.
ni prenosljivo, ne? In upajmo, da bo pošteno bolje, ne? No, prosim. Ja. Andreja Pole-Jurman, Mojca Honzak, Petar Planinc, Mojca Stare Aljaš, Renata More, Katarina Torkar-Papež in Martina Golob. To so vsi, največ lektori morajo biti zaposleni v, na področju vzgoje in izobraževanja, se pravi v srednjih in osnovnih šolah, in kandidati so vsi iz ljubljanskih šol, kot so najlažje šli do Ljubljane. Dobro. Skrčno nasprotovanje, dodaten predlog. Mi, kolegice so pristale, predlagam, da glasujemo vse kratko, ne, kdo je za to, da so vsi elektori. Ja, vsi so vlastno prijeli. Kaj je počinno, jih ni potem teh elektori. Ampak ste si glasovali, ne? Veljamo, ja, vse je, da, ja. No, in s tem mislim, da smo izčrpali te volitve, ne. To je najbolj, če se kdo pritožil, je tukaj najbolj tako delikatno, občutljivo vprašanje, ker se potem hitro spori in grejo do ustavnega sodišča in to ni ravno prijetno, ne. Enkrat se je dogodilo, pa ne nam za to, ne. In so potem šli preverjati, ne. Dobro, potem prehidemo na predlog, na točko razno. Slišali smo ta predlog, dopolnilni predlog, in še greš na misel k temu. Ja. Tudi Mojca je predlagala nekaj. Ja, sem dopolnila, smo slišali. Jaz ne bi to dal kot dopolnilni predlog, ker zgubi na teži. Bi dal kot dva predloga, samostojna. Ja, imaš pomoč. Mi imamo dve izjavi. Ja, noben ne bo povoljno niti ene. A to ni naš problem. Ja, pa en šok, ne. Smo imeli že obse zvore, kjer smo sprijeli en tak pogled izjav. Niti čez en časopis ni nobenega niti umil. Druge ste samo dve, sta zelo vaši. Po mojem je važno, da si ne umil. Ne, ker to se navezuje, ne, se upravičujem. Se navezuje položaj slovenščine, najbolj ogrožena slovenščina pri ne toliko poslovnem, ampak v znanstvenosti, pri izobraževanju. Tam so ja, ne. In na to gre to, kar je dr. Mojca Šiškovič dobro povedala. Tako da mislim, da bi se dal. Jaz predlagam, da kolega Janez formulira ja. Tak kratek tekst, ga poglesimo, ne? Služi, ne? Ne? Ja. In potem ga pošljemo medijem. Ja. Ja. Se strinjamo. Ja, ja. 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 Skupaj. Ja, skupaj. Ja, ja. Torej, obče zbor povlača dr. Dularja in dr. Šišković, da skupaj pripravlja to izjavo s tako vsebino in jo poskušata uveljaviti v javnosti. Izvršilni odbor, upravni odbor, bo pa tudi poskušal poiskati možnosti, da jo predstavi kakšnemu odločitemu organu. Ne? Bodi si rektorjem, bodi si agenciji in tako naprej. Vse, da naslovnik gre tudi, nekako je to bolj. Zamujamo 15 minut. Jaz bi nadala, da sem tega. To je lahko izjava, ki bi bila objavljena in bi bilo dobro, če bi bila. Ampak jaz bi predlagala, da bi se to postalo na 3 mesta. Predsedniku republike, obveznost, predsedniku parlamenta, obveznost in predsedniku vlade obveznost. To so najvišji organi. In mislim, da bi ljudi treba potrebiti. Zakaj pa ne tudi vsem štirim rektorjem? Ja, to tudi ja. In Sazuju. Sazuju, ne? To je pa lahko dodatek, ne? Ki je znan sebe, da je bilo. Ker najpoljši je na univerzo, ne? Zato, ker je en recenzent iz Južne Afrike, ne, potem cela zagovor in celo teza je napisano v angleščini, ne. Dobro. No, pri doktoratih je to drugače, ker mora vsaka, vsak doktorat mora dobiti dovoljenje fakultete, da je lahko. Tukaj se pa... Dobro, je živo, vprašanje smo, ne,